Torej, to pesem sem napisal pred kakimi 15 leti in se mi zdi zelo socialna. Čeprav sem redko socialno angažiran, ne. Tudi pesniško nisem bil, ampak tam pa je. Njeno ime je zbujalo smeh. Smeh spolov obeh. Špela je debela, je rekla družba vesela. Starega poznala ni. Stara se je vlačila. Špela, stara 10 in 3, se že je prvič slačila. Šolo hitro je pustila, pojma ni imela nič. Se pri 15 je ubila, bila je živobitni kič. Ko na kolesu prevažaš pomije, takrat se mi najlepša zdiš. In kadar krmiš svoje svinje, po zasekih repeniš. Naj ti letina bo krasna, to ti iz srca želi. Naj ti svinja res bo masna, kot v pravljicah bratov Grimm. Ko na kolesu prevažaš pomije, takrat se mi najlepša zdiš. In kadar krmiš svoje svinje, tvoj izgled je za prestiž. Adio kmetica, pofukal sem te, adio kmetica z drugimi jebi se. To pa je spet v drugem smislu, ne, to več niso, to so pa tiste punkovske, ki prezirajo kmete. Baby, I'm too drunk to fuck, baby, prežiga me tak. Daj mi hitro alkohol, če ne nabijam te na sto. Veš, dosti punkovski besedil sem pisal svoje življenje. Veš, kako je tako nastalo? Ne, ne vem, zdaj... Kaj da eno na pisa v kopalnici ali pa nekaj, sve samo. Very much. To zdaj smo največ v punkovskem razpoloženju, zdaj smo... Znaš, koliko težko to v punkovskoga v kmečko prijete? Ju. Ko? Ju, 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 ju. Guess on an anarchist. Guess on an anarchist. Štare ide mimo menega pohodenka. Guess on an anarchist. Guess on an anarchist. Bog pazi kraljico. Ko ne budočnost je za nas v tom sisteme. Ko bi ko vrag zel. Ne mraviš, kako pohodi? Zdaj pa to sem signal probu. Zdaj pa, znaš ko, nici ko ne trpejo toga. Priprano ga? Priprano ga. Ko mu šel, ali ko ustanem? To smo pa zdaj že priklašali. Točno zdaj sem se spal. Kako mu šel, ali pa ga ustanem? Jo. To še imam, zdaj še bolj ustanem. Če ne idu probleme, če ne idu pa dvojne. Velik, don't know, če bi šel ali ne. Jo, to oni pravijo, jo. Voice net, don't know. Znaš, v naši sosedi, don't know pravijo te reče voice net. To me popalik na voice net, jaz pomeni. To so pa bili mladi purple, ali ove eno par, ko s purple vdišlo, ne. Purple s purple, ne. Purple s tih purple. Vipeš, vipeš v cepeline, v ladne, ladane me cepeline. Ko bi v ledu ljubilec od Alfreda, Alfred v ledu ljubilec. Znaš, v visomu te Alfred, ko pijem, bil pa spol. Po Štefan Krov pa je mlače sral po drva, ki je pa slomo žgal. Kad nadalj namuti, klasicizam. Zamuti klasicizam svima. S tem se je začelo to razmišljanje po tej izjavi neznanega psihologa. To razmišljanje o klasicizmu, ki klasicizam postavlja v klasicizem. A rekli smo, da nadali namuti klasicizem, ampak takrat, ko ga res zamuti, zamuti klasicizam svima. In kaj je nam zamutilo klasicizam? To, da je klasicizem postal klasicizem in nikoli se ne bomo strinjali. Mi, ki spoštujemo klasicizem, da bi klasicizem bil klasicizem, tem izgledajo kot brajde, to je tudi čisto klasicizem, te tukaj zraven so veje. Ampak klasicizem ni v brajdah, brajda je klasicizem, prosim lepo. Ko sem jo zagledal sred celovca, rekla mi je, da izgledam špon. Rekla je, da potrebuje krovca, ki bi namestil istrešni ton. Zdrava Bonni, zdrava Bonni, je dejala in me je posilila. V
Artisti dvojezični coni, doba sedma me je vseks prisilila. Potlej pa sem ji naštimal streho, naravnal sem ji pravilni ton, ale v slabo mi je bilo uteho, saj spet pozabila je bonton. Zdravo Bonni, zdravo Bonni, je dejala in me je pokausala. V dan sem rekel, delaj to mi, saj drugače mi bi še kje zravsala. Kdaj pa je te bilo prvo toto prvenstvo smučarsko pokal, kdaj je bilo? Čekaj malo, zdaj je ne, prvič, kdaj je bilo? Prvo svetovno prvenstvo v alpskom smučanju je bilo 1931. leto v Mürenu u Švici. Kjer pa je bilo prvi? Mislim da Prager. Kjer pa je bilo drugo prvenstvo? Ja, drugo ne vem, zdaj pa prvi krat se pa je svetovni pokal vozi u sezoni 66-67 to. Kjer je bilo prvi? Kili, ne. Drugi? Messner, tretji pa Perila. Kje pa je bilo drugo prvenstvo? Toto? Čakaj, drugo prvenstvo, leta 32. Ne, šest, zdaj smo že pri 66. Smo svetovni pokal, no, pa to ni bilo nikjer, pa čak te... Svetovni pokal, no? Novinar, ste pa ne vete kaj je svetovni pokal, to je ko se celoletne točke se šteje. Kaj pa te, olimpijada smučarska, toto zimska, kdaj je bila prva? No, kdaj je bila prva zimska olimpijada, nikad halo? Se prižigam, čakajte. Dobro, to tako ak će ne bi zna. Da je bila prva zimska olimpijada, ja. Je bila leta 1924, ampak komaj 1936 so prvič alpski smučarji na olimpijadi nastopili. Še takrat samo je štelo za kombinacijo, 48. Ker pa je bila prvi? Lančner. No. Drugi je bil Fnr, tretji pa... Orelje ali pa Allah. Prva dva sta bila Nemca, tretji pa Francoz. Pa Francoz. Kiva, te je bilo drugo toto zimsko? Olimpijsko ali toto? Zdaj vi vse me, olimpijske igre vas zanimajo ali ja, smučanje, ker olimpijske vse, igre je splošen šport. Vim, kje so bile prve zimske? 48 se mi zdi v Cortini d'Ampezzo, ne, St. Moritzu, 52. Smuk so imeli že te? Ker pa je bila prve smuke? 52. Ne, prav se vam povedati, ne vem kako se imenuje, vem kdo je bil, samo ne vem kako naj povem to. Aha, ne vem. Glejte, jaz ne vem francosko skoraj nič. O-R-I-L-L-R se piše in zdaj ne vem, O-R-I-L-J-E, ne vem, francosko ne vem, enostavno izgovarjam. V ostalih jezikih se znajdem, res. Vse niste hude. Dobro, te zdaj. Kako? No, pa potem mi vi povete, vi vete francoščino bolj kot... Kaj pa te, kdaj pa je te bila zadnja, tota olimpijada zimska? Ja, letos. Smuk so vozile? Ja. Kjer je bila prvi? Kjer je bila prvi smuk, letos? Na zimsko olimpijade. No, zdajte, no. Res, ne časta reč, da priznam, da si me dobo, vem na pamet, ne vem zakaj, ampak... Aha. Čakaj, sem, ampak bom, pičko mater, da bom. Denerija, Andrej Denerija! Vse to je bilo letos, ja, drugi je bil Valhofer, tretji pa... no, ta pizda mu mater, McKernan. Kadar? Čakaj, nekaj bi takrat zapel. Naj vam pes nekaj povejo. Pizda mater. Ja nisam kockar ali gubil. Ja nikad sretan nisam niti bil. I ne znam to da je boliče. Da bi se kdaj pa kdaj napil. Ja ne znam što je naša srača. Planica kak se raduje. Jer stara juga bila je u našem Beogradu sve. Dobar dan, gospod. Vi ste ba jes poznali slavnega novinarja, mojega kolega Bonija, ko so mu strli koleno. Ja. Kako ste reagirali? Nic, sproščeno ne. Približal sem se počasi, previdno. Prvo pozval, nisem vedel, kdo je, kaj je. Pridem bliže, potem zagledam Bonija, seveda Bonija poznamo, ne. Mislim se, a ne, seveda. Tako poznam. Ti pa me zvonijo? Seveda. Poznam, poznamo. Drugi, ti pa nasilja, seveda. Zato Bonija. Bon, ja. No in naslednje vprašanje moje bi bilo, s čigavo korist ste pričali na sodišču? Ja, pričal sem v korist Bonija. V bistvu nisem imel tukaj nobenih lastnih interesov, bilo kaj. Baje sem slišal, da vi niste niti vedeli zakaj, zato po mojem, ali niste bili na sodišču neutralni? Ne, v bistvu jaz sem prišel prepozno, da bi sledil, kaj se je zgodilo ali kaj, zato...
In morda ste neutralizirali tudi negativni napoj, ki se je nahajal na sodišču takrat. Ja, ja, seveda. Ja, ker jaz vem, da je ta žrtev tega procesa, ko je bila na sodišču, ja. Boni, mu je vse šlo na živce in takrat, to sem nekje slišal, je bil prav srečen, ko je tebe srečal. A ja? Ja. Ja, samo nažalost me. Se z nekom lahko... Ne pogovorijo, ampak bo je samo toga, zdravo, kak... Ja, ne, nešče iz Radenec. Ja, ja, ne, se so bili vsi meni znani, ampak vsi moji nasprotniki tam. Pa tak, ja. Še Damekov oče je bil moj nasprotnik. In... Tak je to, ja. Če gledaj, Žeronova, jaz vam zadnje, da bi vam želel, da ste morali tu pričati, to vas nisem jaz što stavio. Ja, te ne, ja. Še vaša spoštovana gospa mama me enkrat stavila tam pred Vieno. Ja. Kaj je bilo zdaj, ker so mojega sina prišli iskati? In zadnje vprašanje? Ja, gospod, ne, mislim, to sem zdaj govoril v imenu Bonja, kaj že v prvi osebi govoril. Ja, zdaj pa... Se zgodi, se zgodi. Za mojega prijatelja Bonja sem mislil, ne. Zdaj pa še samo zadnje vprašanje za vas, gospod. Al ste zavrteli nazaj, tu, al ste zavrteli nazaj, zavrtite nazaj. Ker bom Bojan Križaj, jajajajajaj, in ko bo maj. Vaj, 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 kot je Dunaj. Nasvidenje. Še tam, če mo še tam, če mo še tam. Tam, kjer murke cveto, tam Majurkovič vrt, tam je vsega. Moj sosed, mislim, dolgoletni znanec, še sosedovskih časov, da vas nekaj vprašam. Kaj mislite o tudi dolgoletnem znancu Petru Ferjanu? Vsa naj, naj. In vedno sem si mislil, jaz bi rekel, Peter je Peter, ampak zakaj me? To spominja na Brajda, da mi povedete še enkrat, je to klasicizem ali manipulizem? Ali manipulirate z mano? Ali klasicirate in mesecirate v benem? S tem pa me seveda tudi sekirate in secirate.